Tu je moj dom, tu sam doma. Spi. Kako bo lep ta dan za te in za me. Danas je en čudovit dan, ne, vsaka čast organizatorju. To je profesionalna zadeva, tako da mislim, da se je začelo dobro, še boljše se bo končalo, ne. Kako mogočno lipaš, če stoji. Tako nam rekel. Dan se je res lepo začel in še bolj se bo končal, tako kot je bilo že danes rečen. In vse časti organizatorjem, ker je to vrhunski dogodek. To, kar vidite tle v tej diagonali, od unega mosta do tle gor, je vse, ni naše, ampak mi to obdelujemo, ker zemljišče je od sklada. Ne? Se pravi, tle smo uspeli združiti na tem delu izolskega amfiteatra 22 hektarjev zemlje imamo v zakupu, od tega imamo največ vinogradov in 3 hektare imamo tudi oljčnika. Spet se smejem. In uspeli smo narediti vse na tem delu, ker pravim, jaz da to je naše največje bogatstvo. Izolski amfiteater, od Ronka do Viližana, vidite, kaj imamo pred sabo, amfiteater in morje. In prodajamo in ponujemo vino s pogledom na morje. Vazija, pijem, ker jaz sem ti. Sva življenje in domišljija. Sej, nimam niti besed, kako bi pohvalil tole. Bil sem že na mnogih takih prezentacijah, prireditvah ali pa obletnicah, ampak današnji mi je pa res nekaj tazga naravnega. Skoz smo med drevesi, med trtami, na makadamu, na asfaltu. To se malo daj zgodi, spok danes, da pridemo do makadama. Nocoj naj svet pa slišim dur, tvojih not naj se sliši povsod. Ti si veselje, si melodija. Te gostje vsi so, mislim, to z mano vred, vsi delimo res enega lepega vzdušja. Težko je to povejati. Čeprav sem bil res na velike, ampak danes je zame vrhunsko. Ti si veselje, si melodija. V tebi je resnica. Ker večina naših vinogradov je na terasah, ne? Terase veste, da smo na hribu, ne? Ker je v bistvu zemlja relativno revna, relativno težko se tukaj zemlja obdeluje. Tako da v bistvu to ime pomeni, da gre za v bistvu vina, ki prihajajo nekje bliže sonca. Ne? Vina, ki v bistvu so neke, rečemo temu tako drugačne ali pa večje kakovosti. Ne rabim več zdravnika, ne njenega dotika. No, mi obdelujemo 33 hektarjev površin, niso vse vinogradi, vinogradov je nekje 18 hektarjev, imamo 4 hektarje in pol oljčnikov in pa nekaj njiv. Ne? Tudi oče, ko je začel v bistvu z vinogradništvom in vinarstvom, on je dejansko začel tudi tradicijo kmetovanja v naši družini, je sadil samo refošk, ne? To je bilo leta 75, to je bilo v bistvu leta, ko sem se jaz rodil. Tako da tradicija kmetovanja v naši družini je nekaj čim povezana z mojim rojstvom. Ne? Ker morate vedeti, da Istra, ampelografsko, je v bistvu zelo bogato področje. Ne? Tukaj imamo minimalno 20 do 30 različnih sort belih in rdečih, ki so praktično nepoznane za marsikoga. Ne?
malva zija mon amour, o tebi pondo zgodnih ur, zvok tehno naj se sliši povsod. Ti si veselje, si melodija. Stare, kako mogočno lipa še stoji. Una giornata stupenda, dei posti magnifici, vicino a casa che non sapevamo in pratica che esistessero dei posti così belli, e ottimi vini, e una presentazione e una ospitalità molto veramente eccezionale, sì. Tu è moi dom, tu sem doma. Tu è del mene, del mojega srca. Tu sem doma. Sem doma, tu sem doma. Anche il percorso tutto collinare ricorda per certi versi il nostro collio friulano, se non che qui c'è una cosa in più che è il mare, il paesaggio con questo mare stupendo che è l'Adriatico, il nostro golfo. Zapuscene sozzoline. Visto Cotrecerno, siamo pri Gorenici. Mislim, da ima največjo klet, ampak sem sam predstavil, tako da vam jaz mirano kaj skakal v zelje oziroma v trte. Upam, da smo imeli tako lepo kot na predhodnih dveh točkah. In nikogar več ni tu. Prišli ste, kot ste videli, verjetno že po poti, po tabli v Korti, manjša vasica v ob morskem pasu, če rečem tako, tega dela Istre, ki se nahaja v Sloveniji. In zdaj v bistvu se nahajate na kmetiji Korenika, v kleti Korenika in Moškon. To je v bistvu klet, ki ima, bomo rekli, dolgo tradicijo, katera je bila prisekana z cajtom komunizma in je ponovno začela živeti za leto 84. Danes imamo 25 hektarjev vinograda, na sedmih različnih lokacijah. Lokacije so bile zbirane v bistvu nekaj naključno, ker je bila fraj zemlja, nekaj prav namensko za posaditi določene sorte. In na teh 25 hektarjih je posajenih 108 tisoč trsov. Tvoja žetev je končana in poletja žar pojema, le galebi krožijo. Una bellissima giornata, questa in terra d'Istria, qui al comune di Isola. Abbiamo visitato dei luoghi molto belli, molto interessanti, dei luoghi dove viene prodotto un ottimo vino e un ottimo olio, e direttamente dai produttori abbiamo potuto conoscere come viene creato, viene prodotto questo loro bene, ed è molto bello che ci sia una certa presenza anche della parte italiana in questa giornata, perché c'è una grande vicinanza
fra l'Italia e l'Istria. Le soline sono stane. Still 7 weeks has passed and I don't know pretty much it about Slovenia countries, but and I came here first time and I was so impressed about this event, and our Toyota's corporate philosophy is first customer and second dealers and third importer distributors and fourth manufacturer. Toyote so zmeraj prijetne za vozec, sploh v istrskem podeželju. Današnji dan mi je ostal v spominu predvsem zaradi odkrivanja neznanega istrskega podeželja, kar je zame nov turistični izziv. Peljali so nas po meni neznanih poteh, novih razgledih. Nekaj vinarjev že poznam, nekaj okusov sem na novo odkrila. En zelo prijeten dan je za nami, čaka nas seveda še offroad. Drugače pa, ja, Toyota so zakon, dajte jim pridih avanturizma, neke divnosti, dajo ti neko iluzijo svobode, no, tako. Žalost barvo vzorje, to boli. Mi ljudje smo kot morje, ko srce vzvalovi. Krasen dan smo doživeli v Izoli, v občini Izola. Hvala Andreju Jerebu, hvala občini Izola. Bili smo z Toyotami, najboljšimi avtomobili za poterenski vožnji. Bili smo pri Brunotu Zarotu, spili krasno vino, imeli razgled, ki nam ga lahko zavidajo vsi. Šlihtilno prabotniku, že dolgo nisem tako pristnega človeka srečal, in nazadnje pri Kornik in Moškon. Imamo bobiče, po naše, po istrijansko, klobase in pijemo krasno vino. Odhajamo še v Marino Izola, da se približamo morju, se navdahnemo in seveda spijemo še en glež, pol pa domov polni navdiha. Toyota, prima. Mi ljudje smo kot morje.